Predstavitev tehničnega stanja vozila Volkswagen Touran z letnikom izdelave 2019 ter za 143 tisoč preloženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je odlično ohranjen, zadaj levo vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju, zadnja prema je odlično ohranjena, zadaj desno vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju, rezervoar za gorivo je odlično ohranjeno, nepoškodovano, zaščita pod vozilom na levi strani je odlično ohranjena, nepoškodovana, prav tako zaščita pod vozilom na desni strani je odlično ohranjena in je nepoškodovana. Zaščita pod motorjem je odlično ohranjena, nepoškodovana. Spredaj levo, končnik, manšeta, blažilnik ter vzmet, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Prav tako spredaj desno, končnik, manšeta, blažilnik ter vzmet, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Spodnji del sprednjega odbijača je malce poškodovano. Drugače je odlično ohranjeno. Vozilo je opremljeno z letnimi pneumatikami Sava z letnikom izdelave 2022 ter z 7 mm profila. Sprednje levo platišče je odlično ohranjeno in je nepoškodovan. Prak na levi strani vozila je v odličnem stanju. Zadnje levo platišče je odlično ohranjeno. Zadnji del spodnjega odbijača je odlično ohranjen. Zadnje desno platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Prak na desni strani vozila je prav tako v odličnem stanju, nepoškodovan. Sprednje desno platišče je odlično ohranjeno in je nepoškodovano.